A pravi, že nisem če jedo. V glavnem, dan si je deževen dan. Leto. V tem dnevu gremo pa klate že snemati, spet po dolgem času. Oddaja bo na Golici. Jeseni. Jeseni. Bo odlično, klate že bomo tam. Pa še veliko dobre glasbe, pa drugih glasbenih prijateljev. Kako je že veliko? Ja, videl sem prej, le redo slep. Tudulu! E tudulu! Kar ne rele Maurica? Ja, ne boš bil, ne? Počak, da gremo mim drevja. Ja. No, pa zdaj, bo fertih, bomo lahko videl Maurica. Kje je Maurica? Evo, ja. Evo je. Savera verde rainbow. Evo smo pristopili v Maribor. Dežuje. Boš to skuči. Brš, hej. Ne bojete. Kaj ti geš pa v glasbeno šolo? Ja. Dobar dan. Dobar dan. O, bog dej. Dobar dan. Dan. Uj. A smo celo trofili, prav zdaj. Ja, ki ste? Vse, žiga. Tu smo prišli. Ses, ses. Danes smo skupaj zbrani z še številnimi ansambli v studiu RTS Maribor. To sem nekaj povedal prej. Ja, je še enkrat? No, daj. Greg enkrat rekel na špilo, naslednja pesem je pa za našega slavljena. Ha, kak, hodimo pet. Kak si pametni. Petek leta. Bradanja. Bradanja. Si še malo boš kupe danes? Ja. Boš kupe nek, kaj je tvoj zvak? Ja, dej. Zdaj smo pa takrat, da se moramo iti tudi mi na šminkat. Zdravo. Zdravo. Damjan je pa unikatni. On skor ne rab. Preveč unikatni. Ja, ja, on ne rab pudra. A vidva prepisuje, da tako v šoli, ne? Ne, jaz ne prepisujem, on prepisuje. Se veš, punca smo bi pridali. A tak je polo mladiki, ali kaj? Ja, vse prepisujejo v mene. Drugač, kak ste? Vrej? Z avtom. Ha? Z avtom? Sončno, ne? O, pa gremo mi na oder. Maraton. Na kjer maraton? Moj mrzlega. Mariborski. A pa da vi! Dan se ga čaka. Dan se ga čaka. Dan se ga čaka na pune. Da ki bi jakš na oder, bi jaz tudi z dvame špilo pesem. Ti bi tudi špilo zram? Ja. Ja, to pa zdaj na televiziji ne moreš, boš pa na kakem našem špilu, ti. Ali to, ja. Bra. Ajde, zdaj pa mi gremo gor, gor, gor. Žuro! V glavnem, mi smo danes konc, posneli smo svoje, videli bote to, mislim, da septembra. Kerner, da boš plačo park plac! Vse veš, ko vam pravijo vodili v Ljubljani, ga je, ha. Pa si vedno red pripet. Bravo, lej, ko se ti je ofnala. Sam pel ti, ti sam pel, stari. Drage dame, dragi gospodje, danes smo na poti v... Sevnjaru, Laru, Maricar, Bolanki, Carico. Najlanja, Trump City. Hvala sednega šoferja, ker gremo po... harmoniko! Andraž bo nova harmonika, ko bo. Oziroma naročil je že, ne? Je že kdaj? Pred dvem letim. Dve leti nazaj. Zdaj pa gospod Žveglič je naredil samo za našega Andraža na tako fajn harmoniko. Špecialna. Ko majhno trojac, pa lulat, pa kakat, pa bi pil, pa bi jedl, sam pjelec se ne. Čak še lahko vrne, imam cel. Res gre, veš, pjel, pjel, to vrjah, to vrjah. Panta sipa, opr. Ne marni. Fuj te bilo. Zdaj smo pa mi čist bližji, ne? Lej ti to, ne počakaj. Bebi, Agri. Mi smo šli v Hollywood po harmonike. Pa kaj si ti, noar, lega. Pa da, pa ti. Tam protlašk je fulnega lumpi. Je pa... je pa... Evo naši. Pa kaj si ti, ne? To je to, ne? A dream, a come, a true. A true. Ko je to ljeh legat? Ne. Pa kak si ti? Tako da nekš ne bi imel vrna ravi. Zadovoljstvo v očeh. We'll be right back.
Zadovoljstvo. Level 1000. Maljun. Novi ponosni lasnik. Sem tudi na naslednjem špilu še na, bo. Na, še bo, to še bo malo počakalo. Daj, odklej na avto. Damo, na varno. Nice. Gremo stat? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Pet morma jed stat. Se sem ne rekel. Ko majhno troc. Pa lahen ga nasedim, da tele stopa sam, ko bo te ven šla. Pa šti. Zdaj pa slikanje smo končali, tako da lahko gremo vsi nazaj, tja malo vas zajbavamo, ampak tak je. Ne bi rajš. Napočil je čas, da svate spodbudimo k eni zelo pomembni stvari, k igrici, ki se imenuje hitrostno pitje, ne česa, no, česarkoli. Jaz bom pa zdaj razložil pravila, ker ne to manj na preširok razlož. Priznaj. Priznam. No, vidiš. Imamo dilemo, ker še šapka nimamo. Moram izbrati zdaj, jer štopl, domač tampon. Rabo tankice, rabo en modrce velikosti, da? Pa če pa še išemo? Pol pa še rezervno gumo, če rezervno gumo nekajmo, pol... Šprejneva, da? Šprejneva, rezervno gumo mora biti. To pogleda zdaj. Prosim. Če bi postala moja dovolenska sekundnica v moje žene. Na poroki, nova zaroka. Damo še en aplauz za podušeno. Iskrene čestitke! Ja, edino pravilno. Ja, mi smo še fraj, za vsak slučaj. Vriskaj! V današnji poroki imamo tudi francoske svate, ne? In so si zaželeli francosko glasbo.